Andrej Štular z Krana, letnik 1967, tle smo v Kranu, v galeriji Krice Krace. Zakaj smo tle? Andrej, ti si letošnji rezidenčni umetnik mednarodnega festivala animiranega filma Animateka. Kaj pomeni rezidenčni umetnik? Pomeni, da si naredil celostno podobo za festival, plakat in na vseh festivalskih materialih so se znašle tvoje podobe, tvoje likovne podobe. V normalnih časih bi imel razstavo tudi v Kinodvoru, ampak ker časi niso normalni, smo se zato dobili tle v Kricah Kracah. Pa bova opravila kar tle en pogovor, intervju, da malo pogledamo, kdo je Andrej Štular z Krana, oziroma tudi Kransterdama, kakor se je včasih reklo. V bistvu si kar dolgo že na sceni, celo tam iz 80-ih let izvira ta tvoja nekak začetek na kranjski subkulturni sceni, sodelovanje z glasbeno skupino Radostna destrukcija, večmedijska skupina Želez teater. In šele potem si nekako se priključil Stripcore kolektivu v Ljubljani. Tako da mogoče, če nam poveš malo o teh začetkih in kaj je ta subkultura potem pustila tudi tebi, Andreju Štularju, umetniku, multimedijskemu umetniku danes. Ja, po moje je zelo veliko. To so bili pač te živahni časi, te alternativne kulture. Se nismo zavedali, kaj počnemo, čist dobro. Je bilo pa vse povezano, tako pač in Kranj in Ljubljana, to je bilo itak skozi povezano. Tle je bilo kar živahno, je bilo tako kar nekaj bendov, kar nekaj ustvarjalcev, literarna scena je bila dosti močna, glasbena je bila dosti močna, filmska, gledališka tudi. To je pa s časoma umiralo, tako s časoma so se te stvari izgubljale. Jaz pa pač nekako vztrajam, tako, ker pač to mi je to. Način izražanja je pač del mojega življenja. Jaz bi rekel, v bistvu, ta etiketa drži, da si multimedijski umetnik, jaz bi bolj rekel, da si eklektičen umetnik, to pomeni, da se spoprijemaš z mnogimi z vrstmi umetnosti, pa mogoče ena od teh, recimo kolaž kot umetnost, kot taka, zdaj v bistvu na likovnem področju, pa tudi kam drugam bi jo lahko vrstili. Kaj tebi ta medij kolaža predstavlja? Ker se nekako zdi, da je tvoje delo nek skupek teh različnih kolažnih tehnik, materialov, estetik. Če pogledamo vsebinsko, se nek nadrealizem najde noter v tvojih delih, kakor vidimo tudi danes tukaj. Ja, kolaž se mi je od nekdaj zdel tako pač, da nekaj je, kar je že narejen in potem ti manipuliraš s tem in to se mi je zdelo zelo zabavno. Tudi sam kolaž se mi zdi tako predvsem zabavna tehnika. Lahko pa z njo veliko poveš, tako zelo angažiran si lahko z njim, zelo radikalen si lahko z njim prek tega medija in to mi je fajn. Tako da v bistvu jaz sem dosti črpal iz te pač zgodovine kolaža, tako Hardfield, Man Ray, tako pač te dadaisti, nadrealisti, ki se mi zdeli tako, da mislim, mogoče še malo vpliva tega, se skozi malo vleče za mano, za mojim delom, ki se mi zdi, da je bilo to neko obdobje, ki se je v zelo kratkem času zgodilo ogromno. Potem je pa pač to poniknilo in zdaj smo samo še v nekih post zadevah. Mogoče v bistvu Andrej Štular kot avtor si največje uspehe mogoče doživel na stripovskem področju, to recimo jaz lahko povem, tudi mednarodno, tudi objave prek Stripburgerja, samostojni albumi in v bistvu na stripovskem področju delaš tako za odrasle kot za otroke, recimo albumi Kompost pa Kronike so nekako namenjene odraslemu občinstvu, medtem ko se pa lotil stripa za otroke z albumčki Živa sem pa Zadnji medved. Kako ločuješ v bistvu to dejavnost za odrasle, za otroke oziroma sploh racionalno nekako se odločaš, kako delaš to? Najprej ta del vprašanja, da strip mi je bil eden od medijev, recimo, kjer sem lahko izrazil tisti, ki z drugimi mediji nisem mogel, se pravi, ne vem, kar se ni dalo s fotografijo, z fotomontažo in potem s kolažem, recimo, sem lahko udejanil v stripu, recimo. Bil je en tak medij, kjer pač lahko narediš vse. Spet gre za kadriranje, za neke stvari. Zelo eksperimentalno sem se tega lotil, brez nekih junakov, brez nekih
vnaprej pripravljenih zgodb. Tako da v bistvu bi lahko rekel, da je bilo to, Zograf je dobro rekel enkrat, nekak strip poezija. Je označil moje delo za strip poezijo, tako da to, veliko mi je omogočal ta strip, potem pa v bistvu, sem delal stvari za odrasle, brez nekega koncepta, brez nekih idej, da ta album bo izgledal tako in tako, ampak dejansko, ko se je nabrala določena količina materiala, sem pač to izdal na srečo, seveda pri Stripburgerju oziroma Forum Ljubljana. In to je to. Potem sem pa enkrat pač začutil, oziroma ne vem, ali so se pač moji otroci rojevali in tako pač se mi je dogajalo, pa sem spoznal druge otroke, da so otroci pač zelo hvaležna publika, no, mogoče čist zaradi tega. Drugače pa še vedno vztrajam pri svoji avtorski poetiki, brez olepševanja, brez kiča, brez lepih barv, pač ostajam v nekem svojem tonu, v nekem svojem teksturah, zgodbo po svoje obdelam in to je to. Omenil si Aleksandra Zografa, srbski stripovski avtor, za vse tiste, ki mogoče o tem ne vejo. Kako te je oblikovalo osebno, oziroma kot umetnika, tudi delovanje znotraj Stripcore kolektiva, Stripburgerja, Forum Ljubljana? Ja, če ne bi bilo pač teh organizacij oziroma teh revij in neodvisne scene, verjetno ne bi več sploh delal na likovnem področju. Tam sem pač tako dobil feedback, to je bilo prvo, kar je, se pravi objave, nek feedback. Na začetku itak smo delali vse volontersko in pač tako mi je bilo fino, da pač gremo na festival, kamorkoli, Bruselj ali Beograd, se ni važno. Tako da v bistvu, ja, ta support, to, ko začutiš, da pač nekaj se zgodi, ti nekaj narediš, nekaj se zgodi, kasneje pa seveda tudi financiranje projektov, da prek nekoga lahko realiziraš stvari, tako da v bistvu zdaj mi je Stripburger Forum, so moji producenti za moje likovno ustvarjanje. Torej še dlje od stripa, ja, tako. Prišel. Super, v bistvu prebral sem nekje, da se s fotografijo začel ukvarjati, tako da si sam nabavil na kiosku nek ruski fotoaparat in prav tako s filmom. V bistvu si neko super 8mm kamero nabavil in samouk se sam lotil tega, tako da daj nam razloži, kako se v bistvu loteval, oziroma se loteva še vedno na področju filma, 8mm film, eksperimentalni film, stop motion. Ja, film je ena taka ljubezen, ki se je zgodila tako, ne vem, pač kar lezel sem iz medija v medij, to se je nekako razširjalo, ena taka hobotnica teh medijev je nastajala. Sem bil pa dejansko čist fasciniran nad filmom, nad samim trakom, že prej pač kot sem se ukvarjal s fotografijo, potem pa pač te gibljive podobe. Delal sem kratke eksperimentalne filmčke, spet brez vsebine, bil sem navdušen nad gibanjem, delal sem neke študije gibanj in neke svoje pripovedi, neke svoje esejčke, ali ne vem kaj, kako bi se temu rekel. Zelo ohlapna dramaturgija, je pa bila dramaturgija v vseh filmih, tudi če so izrazito likovni, le gre za nek ritem, za neko dogajanje, za neko vizualno, za montažo in tako naprej. Tako da film je predvsem bil ena taka fascinacija, no. Potem pa v bistvu sem iz neuporabnih delov filma, ki sem ugotovil pač, da to smo pošiljali razvijati na Dunaj, da vse, kar je bilo neuporabnega, sem pa recikliral s tem, da sem praskal, risal na film, toniral in tako naprej. Tako da v bistvu s tem sem prišel nekako do animacije, no, do animirani eksperimentalni film, to je bilo tako, ker ne vem, vse se je nekako povezalo, no, vse je tako zlezalo eno v drugo. No, ampak v bistvu vse nekako po principu nekih avangardnih umetniških gibanj, kar si tudi sledil kot samouk, nimaš nobene akademije narejene. Ja. In to se mi zdi v bistvu pri tebi ena izmed najbolj pomembnih zadev, ravno ta, torej poznavanje zgodovine umetnosti, avantgarde predvsem in v bistvu prilagajanje v tvoje formate. Ok, sva že pri lutkah, pri lutkovnem gledališču. Lutkovno gledališče ne bo, kjer svojo življenjsko sopotnico Petro nekako tudi domicilno ustvarjaš in že kar dolgo časa.
Kaj so te lutke v bistvu zate, oziroma konkretno pri lutkovnem gledališču Nebo, ki je nekako bilo poimenovano tudi kot eno izmed najmanjših lutkovnih gledališč na svetu? Ja, to se je pa zgodilo tudi zelo spontano. Spet en medij, ki je bil malo marginaliziran, mene je vedno tako malo na rob vleklo, tako neki, ne vem, ne ta čist mainstream, tako, lutke so bile tako malo, ja, ok, je to za otroke ali ne, tako, jaz se nisem ravno strinjal in v bistvu smo začeli s predstavami za odrasle. Ustanovili smo to pač malo gledališče Nebo, zelo spontano, zelo tako naredili projekt, ki je bil zelo dobro sprejet in v Sloveniji in tako mednarodno. In potem smo delali v glavnem projekte za odrasle. Je pa v bistvu tako en tak medij, kjer sem spridoma, mislim, zelo dobro lahko uporabil znanje iz drugih medijev in sem tudi začel kombinirati, se pravi, lutke in strip, lutke in film, risal sem storyboarde, to svojo vizualno izkušnjo sem pač pretopil v lutke, potem so mi rekli, lej, če hočeš kaj več od tega, z lutkami, če hočeš od tega živeti, si boš moral pač, oziroma si morate narediti repertoar, da boste igrali in tržili, tako naprej. Tako da mi smo vztrajali na neki svoji špuri, tako da v bistvu zdaj tudi te predstave, ki jih delamo za otroke, so avtorske predstave. Se pravi, gre za to, da adaptiramo, naredimo priredbo besedila, likovna podoba je samosvoja, vedno razpoznavna in to so neke stvari, od katerih ne odstopamo in se ne prilagajamo. Enostavno tako, ne vem, če bi bila zahteva narediti stvar bolj sladko, ne bomo naredili bolj sladke stvari. Tako. Je pa tudi to pomembno, da lutke še vedno izdeluješ sam z letom in lesom, ne, nobenega 3D printanja, ne, tako da tradicionalne načine ohranjaš, čeprav so tvoje lutke dejansko nekako izgledajo zelo drugače kot. V bistvu, jaz poleg tega, da sem ustvarjalec, ne maram pač, da nisem umetnik ali ne vem, pač sem ustvarjalec in se mi zdi, da v vsakem od teh medijev, ki so jih zdaj omenila, je ogromno tudi nekega obrtniškega znanja. In tukaj se držim tudi pri lutkah tega, da pač uporabljam čisto svoje fizično znanje, rad imam materiale, rad imam teksture in všeč mi je pač rokovanje s tem. Tako da ne bi prepustil tega računalniku, 3D printerju, laserju in komorkoli. Ne, jest in tako naprej. In moje roke. Ali pa ready-made. Okay. Ali pa nekaj, kar je že narejeno, pa potem sestavimo in skombiniramo neko novo celoto. No, zadnje vprašanje, v bistvu ta likovna tehnika asemblaža, uporabil si jo ne nazadnje v svojem zadnjem stripu, Medved, in torej tudi plakat za letošnjo animateko je narejen v tej tehniki. Odkje oziroma kako je prišel navdih za uporabo vsakdanjih zavrženih najdenih materialov iz narave, drugih najdišč, kar je zelo fascinantno, se mi zdi. Ja, to je pa nek nabor, ne? To je pa tako v bistvu nek nabor materialov, ki je, že prej sem to uporabljal, tako v bistvu, mogoče v malo manjši obliki, ne toliko izrazito, bolj mogoče kot nosilce, ozadje in tako naprej. Tako da potem sem pa ugotovil, da je to neka tehnika, v bistvu to sestavljanje, da to je ena tehnika, ki mi zelo paše. Se pravi, da uporabim nekaj, kar je že narejeno, kar je že izpolnilo svojo dolžnost, njeno rok uporabe se je iztekel, recimo. Tako da to sem najdeval in v naravi, tako kot si rekel, in v urbanem okolju. Ne? Pač Kranj je urbano okolje, recimo je bilo tudi industrijsko mesto, tako da vedno sem bil fasciniran nad, ne vem, rjami, patinami, nekimi stvarmi najdenimi. Potem pa v bistvu šele v teh knjižnih variantah sem jo celostno res začel uporabljati. No. Sem ugotovil, da lahko s tem pelem celo zgodbo in da mi ta material čist zadostuje. Imaš pa menda v skladišču ogromno teh najdenih materialov razvrščenih po raznih predalčkih, v bistvu recimo material, ki izgleda, da bi lahko bilo oko ali pa nos ali pa brk ali pa roka, ne, koliko je tega? Ne vem, verjetno par kubikov materijala, ali ne vem, kako bi se izrazil nek kmet ali ne vem. Neobvladljivo število, no, sam tako, se izgleda zelo kaotično, ko to odpreš in sam jaz vem, tako, kaj je kje, tako približen imam nek sistem, tako da vem,
kje najdeti roke, noge, oči, če delam pač figuro, ali pa kje, s kakšnim materialom bom ustvaril ozadje, pokrajino in tako naprej. Tako da... Ok, še zadnje vprašanje, glede na to, da smo na festivalu animiranega filma. A si razmišljal, a se boš nekega dne lotil, a bi se lotil, če bi tudi finančno seveda podprto strani producenta zagotovljeno bilo toliko sredstev, da bi se lotil res profesionalne izdelave kratkega animiranega filma? Ja, bi. Bolj pomembno je pač, da ta producent pač mene razume in da se sestavi dobra ekipa, s katero bi se delalo, to je lahko zelo mala ekipa. Verjetno bi potreboval kakšnega animatorja, da bi imel pač v pomoč, pa seveda tehnična podpora in finančna podpora, tako kot pač za vsak dober projekt jo potrebuješ, vsaj nekaj. Andrej Štular, hvala za tvojo umetnost, hvala, da si pristal na letošnje vabilo za rezidenčnega umetnika na Animateki. Želim ti še obilo let v bistvu raziskovanja, uživanja v ustvarjanju umetnosti in dejansko ta razstava v Galeriji Kric Krac pokaže samo en del tvojega ustvarjanja in sem zelo srečen, da lahko pokažemo, če ne drugo pač po spletu, ampak celemu svetu. Tako da, evo, Andrej Štular, še enkrat hvala ti, da si bil z nami. Hvala, Igor. Hvala, Animateka.